Spoštovani predsednik Združenja borcev za vrednote NLB, gospod Marjan Petan, cenjeni člani Združenja, spoštovani predstavniki ostalih veteranskih organizacij, cenjeni člani Društva pohodnikov starih Piskar, dragi gospe in gospodje, lep dober večer. Rad bi seveda posebej pozdrav tudi svojega prijatelja, tovariša Ivana Grobenika, lep pozdrav tudi tebi, Ivo. Arhitekturo mesta Celja pomenujeta dve stavbi. V zahodnem delu mesta stoji Narodni dom. Stavba, ki je bila zgrajena v letih 1895-97, da bi Slovenci pokazali nemško meščanstvo, da tukaj živimo Slovenci. Dobrih 10 let kasneje je bila zgrajena stavba, v kateri se nahajamo danes. Nemški dom ali Zvončes Haus. Kot odgovor nemškega meščanstva, da je Celje najbolj južno nemško mesto. In da bi vsak popotnik, ki je prišel v Celje, železniške postaje, takoj videl to nemogodsko stavbo, da je prišel v staro nemško mesto. Nemci in Slovenci so takrat živeli drug v drugem. Svojih svojem je bilo geslo, je bilo prav značilno v tistih časih. Pa ni bil le na arhitekturnem, gospodarskem, pa tudi na političnem področju. Potem je prišla prva svetovna vojna in so se razmere še dodatno zaostrile. 1918 je nastala sprva država Slovencev, Hrvatov in Srbov, potem pa kasneje kraljevina, SKS in Slovenci smo v Celju dobili večino. Po letu 1918 je tukaj v Celju ostala še vedno močna nemška manjšina. Ta manjšina se je po letu 1933, še posebej, ko je prišel Hitler na oblast v Nemčiji, še posebej po letu 1934, ko je bil neuspel poskus nacističnega prevrata v Avstriji, začela vse bolj in bolj tudi s pomočjo ubežnikov iz Avstrije nacificirati. Nastala je organizacija Heimatbund in ta je že pred vojno bila izrazito pronacistična. Le ta je začela tudi s pripravami na vstop Nemčije v vojno v Jugoslaviji. Čeprav so jugoslovanske oblasti poskušali leta 1941 s pristopom k trojnemu paktu, da bi to odvrnile, pa so ljudje zelo jasno povedali. Bolje rad, nego pakt. In 6. aprila 1941 se je vojna v Jugoslaviji začela. 5 dni kasneje, 11. aprila 1941, tako simbolno na Veliki petek, ko se spominjamo Kristusovega trpljenja, so nemške čete vkorakale v Celje in začelo se je trpljenje Štajercev na Celjskem. Že v sredini aprila je prišlo do množičnih aretacij, ki jih je upravljal Gestapo, in te so se vršile po pomoči domačih Nemcev, članov Kulturbunda, ki so pred vojno pomagali sestavljati sezname zavednih Slovencev, predvidenih za deportacijo in selitev. Hitler je ukaz, da se naj naredi ta država zopet Nemška, se je celoti izpolnjeval. In nastal je stari Piskar. Že v sredini aprila so se bile prve aretacije tukaj na Celjskem in že v tem času se poroča, da je bilo 550 zapornikov zaprtih iz Celja in okolice. Koliko jih je šlo v 4 letih čez stari Piskar, verjetno nikoli ne bomo zvedeli. Dr. Tone Kregar, ki je s pomočjo različnih virov to poročeval, govori o tem, da je bilo skoraj 16,000 jetnikov. 4,000 žensk in 12,000 moškov, ki bi naj šli preko starega Piskara.
številni je bil stari Piskar tudi zadnja postaja. 374 jih je bilo ustreljenih v 6 streljenih. Iz starega Piskra je večina zapornikov obešenih na Frankolu. Iz starega Piskra so jih vodili v Maribor na streljenje. Iz starega Piskra so odhajali tudi v Graz, kjer so jih gilitonirali. Druge so pošiljali v koncentracijska taborišča ali pa so jih samo izselili, še posebej v prvem letu vojne. Marsikdo od teh se nikoli več ni vrnil domov. V tej tragični zgodovini nekdanjega minoritskega samostana, pa tudi v tem temnem obdobju njegove zgodovine obstaja svetov trenutek. Noči 14. na 15. december leta 1944 je skupina 6 aktivistov Osvobodilne fronte z drzno akcijo osvobodila zapornike in nekatere izmed njih rešila gotove smrti. Z današnje zgodovinske distance si je težko predstavljati, kakšen pogum je bil potreben, da so si drznili v mesto v polnem sovražnega vojaštva vdreti v zapor, zajeti stražo in osvoboditi ujetnike. Po pomoči paznika grada jim je to uspelo. Brez enega samega strela so prišli v stari Pisker, ker so zaporniki sprva z nevero pričakali, kajti bali so se, da jih bodo odpeljali na streljanje in 80 izmed njih bi verjetno res naslednje jutro odpeljali. Šele potem, ko so posamezniki spoznali, nekatere aktiviste so se celice in zapor začeli prazniti. Kar nekaj časa je trajalo, da so se zaporniki prebili iz zapora in mesta, čeprav tudi potem šli so bili navadni. Nemci so za njimi poslali patrole in kar nekaj so jih vrnili nazaj v stari Piskar. Kljub temu, da so hoteli akcijo prikriti, se je že naslednji dan začelo po Celju šušljati, da je stari Piskar poknil. Uspešne akcije, ki ni enako v zgodovini NOB, še danes bojo spoštovanje. Bila je enkratno dejanje, ki mu ni primere v naši polpretekli zgodovini. Osvoboditelji starega Piskra so pokazali, kaj se da storiti, če se naloge lotiš na miren, pravdaren in trezen način. Imeli so pogum, znanje in srce, da so se ne glede na tveganje naredili to, kar jim je v danem trenutku veljela zgodovina. Rešili so življenje več kot 100 jetnikom, pa tudi, če bi rešili samo enemu, so se s tem že upisali v zgodovino. Kaj pa mi danes? A imamo pogum, znanje in srce za takšne dejanje? Vsak dan so priča zborovanjem, ki potekajo po slovenskih mestih. Zbirajo se množice ljudi, ki protestirajo proti nepravilnosti v posameznih okoljih in na ravni države. Pod udarom so vse 3 veje oblasti: zakonodajna, sodna in izvršna. Vsi ste isti in vsi ste gotovi. Ali se lahko strinjamo s tem? Ali smo res v vojni vsak vsakem? Samo o tem nisem prepričan. Čeprav se strinjam, da morajo demokratične institucije poskrbeti, da svoje delo upravljajo v skladu z zakoni in da nosilci javnih funkcij postopijo, ko se jim dokaže nepravilnosti, pa se ne morem strinjati, da bi se z nasiljem reševali stvari. Udeležencem protestov lahko priznam, da imajo pogum in srce, ko se udeležujejo protestov, torej tistim, ki namerno napadajo policaje pri upravljanju svojega dela, ter obenem uničujejo javne dobrine, razuma ne morem priznati. Za predmete pa je potrebno imeti vse troje. Osvoboditelji starega Piskra so to imeli. Imeli so pogum, znanje in srce. Imeli so tudi človečnost. In so čeprav v vojnem času zajete jetniške stražarje so zgolj onemogočili in se nad njimi niso znesli z granitnimi kockami. Zato jim za njihovo junaštvo in tudi po človeški plati herojsko držo velja iskreno čestitati.
Za konec pa bi rad rekel še nekaj osebnega. Rad bi se zahvalil organizatorjem za vabilo. Pristal sem povezan s starim pisarjem. Moj oče je bil po neuspeli ustanovitvi druge carske čete tudi sam na njem. 14 dni so ga pretepali z bikovkam, potem so ga poslali na bor. Zame je bil seveda stari piskar vedno zapor, nekaj temačnega in zapor je na koncu koncev tudi danes. Drugo, da s to akcijo so se na malce nenavadni način seznanil. Konec 70-ih let, začetek 80-ih, sem bil takrat še nadobudni atlet pri Atletském društvu Kladiver in smo trenirali in pot nas je vodila tudi preko Slatine. Na eni izmed stavb smo opazili spominsko ploščo. Zdaj, ko tečeš po tisti cesti mimo hiše Lebičevih, pač glede na to, da je zapis tudi malo daljši, ga nikoli nismo prebrali. In potem smo seveda se stavek drugo prvi prebral, konkretni napis, pa tam do sredine prvega dela stavka nikoli ni prišlo, ker je samo enem stavku zapis. Tako da pa smo na koncu obupali, smo se ustavili, da smo prebrali, kaj piše. Nam je naredili, čeprav takrat seveda nismo vedeli, kakšne vse podrobnosti, tudi kako hrvatsko je bilo to dejanje, je z nami naredil vseeno velik tis in se potem kot študent zgodovine malo več kot zanimal. Večina informacije, pa prve informacije sem dobil od sina enega izmed udeležencev te današnje akcije, Dominika Lebiča, Odvertja. Še več sem pa potem zvedel, ko so se spoznal enkrat z Ivom, pa preko njega, tudi preko njegovih knjig. Tako to, konec, še enkrat čestitke vsem, takrat, ki so sodelovali. Vsem vam, ki držite za spomin na to. Čestitke tebi, Ivo, pa na željo, da se vidimo tudi s tabo na takih ali pa na podobnih preditvah. Vsem skupaj, pa lep večer, kako nisem pripravljen.